sodiščih enako strahu za enakopravnost. Gospe Pečarič je tudi najavila, oziroma mislim, da že potekajo določeni postopki. Jaz teh zadev ne bi natančno predstavil, ki jih pravno ne poznam. Kot sem že rekel, se bomo obrnili na inšpektorat za medije, na varuhinjo poslušalcev in gledalcev. O teh naših zaznanih kršitvah, zakona in pravilnika, pa bomo obvestili tudi predsednika države in vse druge inštitucije, ki so merodajne, da spremljajo. Moram povedati, da je recimo stranka Mladih Slovenije Zeleni že med kampanjo opozorila predsednika države gospoda Danila Türka na nespoštovanje enakopravnosti v kampanji, na protežiranje, na diskriminacijo. Moramo smo pa bili zelo razočarani, ker se predsednik Danilo Türk ni odzval in tudi po včerajšnji izjavi je zelo pozitivno ocenil potek volitev. Zanimivo, da mislim, da bi pa v tem primeru predsednik države, če je tudi sam spremljal kampanjo, opazil neenakopravnost. O predlogih za naprej bom še malo kasneje. Bi pa morda dal kar besedo kolegu Žigi Šorliju, diplomantu PDV-ja in osnovne informatika, ki bo malo spregovoril, kje vidi pravzaprav ključno funkcijo javno radio televizije. Namreč zaznali smo, da pri argumentiranju, zakaj so dali prednost favoritom, so se sklicevali na RTV-ju, da je to nekako v interesu gledalcev, ker vsi radi gledamo favorite. Jaz na tem točki pričel samo eno ponazoritev, ne? Teh novira na olimpijadi si predstavljate, da bomo dali favorita 100 metrov naprej, ker da se ne bo ta gnetla med ostalimi, ki so že naprej nekako predvideni, da ne bojo uspeli, da bojo iz tribun gledalci lažje opozovali tudi favorita v njihovem spopadu. Ja, ampak poudariti treba tle, let, to je tek na 100 metrov. Ja, v bistvu je, kot je že Andrej omenil, bila je diskriminacija manjših strank. V bistvu je RTV sama pač preko svojih oddaj novinarjem argumentirala tako, da so rekli, mi smo dali poudarek na relevantne stranke. Samo trenutek. Kdo odloča, katera stranka je relevantna ali ne? Uredništvo RTV ali oziroma pa tudi komercialnih televizij konec koncev ali pa voljivci na volitvah. Ker seveda je jasno, da je prišlo samo 7 strank v parlament, če je bilo to že pred volitvam 100-krat in 100-krat sugerirano in dano v volilno presojo vsem gledalcem RTV Slovenija, ne samo gledalcem, ampak nakratko povedano tudi vsem volivcem v Republiki Sloveniji. Če volilno telo nima svobodne odločitve, kaj obkrožiti na volilnem lističu, potem to ni več demokracija. Potem je to neka sugerirana strankokracija, ki temelji na utilitarizmu. Se upravičujem, da tako rečem. Ja. O tem bomo tudi kasneje razvili debato in sicer zdaj v naslednjem letu planiramo imeti širom po Sloveniji serijo okroglih miz, ki jih bom vodil jaz. In sicer začeli bomo pa na Gorenjskem na Bledu.
Ja, naslov teh okrogli mis je, pravzaprav, brez demokracije v medijih ni demokracije. Ja. Ne, to je v bistvu izhodišče in temelj demokratičnih odločenj in svoboda izbere ne more biti uresničljiva, če državljani preko medijev ne spoznajo vseh kandidatov in kandidatk. Če bi že govorili o diskriminaciji, bi bilo prav, mogoče kar gospa Savina na tej točki, smo govorila prej o pozitivni diskriminaciji. Ne, kaj je pozitivna diskriminacija? Morda kar, da bo vseeno gospa Žnidaršič. Jaz danes tukaj predstavljam gibanje in stranko TRS. Namreč stranka TRS bi lahko rekla, je politično krilo širokega gibanja za trajnostni razvoj Slovenije. Mi smo prvič vstopili aktivno v volilno kampanjo, dobesedno, seveda kot stranka, ustanovljeni 1. oktobra 2011, torej pred volitvami. In moram povedati, da so bile naše izkušnje, oziroma da je naša izkušnja z volitvami izjemno zanimiva, bolj kot ne depresivna. Ne? Tudi res v veliki meri pravzaprav izkušnje z možnostjo prezentiranja svojega programa v širšo javnost, to se pravi izkušnje z mediji. Mi bi nekako rekli tako, da smo danes predvsem zaradi tega tukaj, ker razumemo stranko TRS kot stranko, ki sodeluje in na polju političnega in širšega prostora v Sloveniji povezuje različne skupine, različne interese in v tem trenutku se seveda pridružujemo generalnemu mnenju, da je v medijski prostor ob teh volitvah, verjetno pa tudi od prejšnjih, ne, s tem, da mi nimamo te izkušnje, izrazito selekcionirani. To je problem. Za stranko TRS bi lahko rekli, da smo zaznali tri valove medijske pozornosti. Prvi val je bil že pred samo ustanovitvijo stranke in gibanja, torej pred 1. oktobrom, ko je bila napoved ustanovitve stranke sprejeta z velikim odobravanjem. Če se spomnite, takrat so bile prve sondaže, ki so nam namenjale celo 10 in več % volilne podpore. Potem imamo pa radikalno cezuro, ki je nastopila za trenutkom aktivacije gospoda Jankovića in gospoda Viranta. Torej, po tem dogodku v medijskem prostoru v Sloveniji ni bilo nič več tako, kot je bilo prej. Tretji val pojavnosti stranke in gibanja TRS pa zaznavamo po volitvah in imamo občutek, da gre za neke vrste odpustke ali pa poravnave nekih dolgov, mogoče na strani medijev, ne, morda jih zaznavajo in na ta način tudi svoje ravnanje priznavajo, da smo bili seveda v tej volilni kampanji podpisani obrob. Torej, mi trdimo, da so volitve edini trenutek, ko lahko državljanke in državljani aktivno posežejo v politični prostor in dejansko vplivajo na politiko, predvsem pa na bodočo politiko v državi. In zato je nujno, če zdaj uporabim Virantove besede, a ne, ta prostor absolutno, to res absolutno liberalizira, odpreti za celotno ponudbo, kjer lahko vsi pretendenti na volilne glasove nastopajo v izhodišču z enakimi možnostmi. Če ste zaznali 7 strank v političnem prostoru in ne veste, da jih je nastopalo 20, potem se seveda moramo strinjati v tem, da 20 strank ali gibanj ali list ali karkoli so že bile, na teh volitvah niso imeli enake možnosti. Glede volilne zakonodaje mi trdimo, da je seveda kot vsaka druga zakonodaja plod razmerja moči v družbi v nekem trenutku. Zakon pišejo tisti seveda, ki imajo možnost zakon oblikovati in kot tak je diskriminatoren. Bolj kot samo ravnanje RTV Slovenije, ki se seveda skriva precej neuspešno za nek zakon o RTV-ju in svoj pravilnik, ki je bil tokrat, moram reči, precej prilagaja na ne vsakokratnim potrebam, bolj nas skrbi ravnanje komercialnih televizijskih hiš, medijskih hiš nasploh, ki so se prav tako poenotile v tej, mi niti ne bi rekli, volilni kampanji, ki so jo vodili mediji, ampak bolj v reality show-u
ki se je odvijal v domovih slovenskih volivk in volivcev. Torej, naša izkušnja je precej depresivna in vsekakor si bomo prizadevali za to, da slovenska volivka in volivec imata in dobita možnost predvsem spoznati to, kar se skriva za obrazi ljudi, ki jih mediji favorizirajo. Torej, to, kar je bilo v teh volitvah, mislim, da v nobenih tako slabo pokrito, to so programi, to so vsebine. In ti se mi zdijo ključni. Se gospe Sabini zahvala za tehtni prispev, bomo še potem, ko bojo vprašanja, pridružil se nam ima še en gost, pa se bo kar sam predstavil. Ivan Koderman z Ljubljane. Predstavljal sem stranko slovenskega naroda, ki je dobila, recimo piši, nekje 0,08% glasov. Stranka slovenskega naroda, udarja. To se pravi, nas ostali Slovenci, nas je nekje, koliko, 90%, ker nismo nikdar prišli nekje do glasu, niti 20 let, niti mogoče zadnjih 10 let pa sploh ne. In sprašujem se, kako, pravzaprav sem rekel nekomu kolegu, dragi kolega, daj mi plakat, pa za zrt v prihodnost, nekje na vseh križiščih Slovenije, 20% več od ostalih, pa mi daj tri besede gor, ki bodo ljudje molile upane, ene desetkrat me dan pokaže na televiziji in sem sigurno zmagal. Ne glede, kaj bom podal kot vsebino, kaj bom ljudem ponudil. Važno je, da ljudi zavedem in pokažem možnost in ostalo pa lepo kako če. Hvala lepo. Bomo en krok naredili, pa bomo potem malo vprašanja, pa še gospod Jožef Jarh. Ima tudi svojo izkušnjo in pogled na volitve, on se je pa udeleževal že različnih volitev, tudi predsedniških, da lahko malo povedal o te ključni točki, enakopravnost oziroma neenakopravnost mestnih kandidatov. Se seveda sistematično povečuje že vse od leta 90. Leta 90 je bil štart vseh političnih strank takšen, da so čisto vse stranke, ki so nastale, bile štartni kapital oziroma tista osnovna sredstva, da so lahko pravzaprav šle v to volilno tekmo in tudi, če gledamo takratno soočenje, je bilo bistveno bolj enakopravno. Skratka, od leta 90 navzdol upada enakopravnost, kar je pravzaprav temeljna vsebina tudi slovenske ustave in pa tudi temeljna vsebina deklaracije o ZN človekovih pravicah, da za pravzaprav ne socialni status, ne rasno, ne spolno razlikovanje, predvsem pa govorim tudi ne ekonomsko razlikovanje, ne more biti predmet enakopravnosti in ne more biti to neenakopravno obravnavano pri ključnih, zapravo pri državljanskih pravicah. Znate, volilna pravica in izvolilna pravica sta enakopravni pravici in še ti pravici sta danes tako močno narazen, da v bistvu ti, ko dobiš vabilo za volitve, ne, veš, kam ošit, veš, kako se postopek odvija in je to preprosta zadeva. Ko pa hoče nekdo stopiti, samo na kandidatno listo je že ogromno administrativnih ovir. In zato predlagam seveda, da državljanke in državljani, ki nas bodo sedaj poslušali, da podprejo podržavljanje volitev. To se pravi, da bo vsak kandidat enakopravno zastopan v prostoru v času volilnih upravil, vse do trenutka izvolitve. To je predlog, ki smo ga že tudi skladili z gospodom Magajno, se pravi podržavljanje volitev in s tem tudi enakopravno zastopanje predstavitve vsebin. Hvala lepa. Še morda je stavko po državljanju volitev. Poglejte, to izgleda kot nekaj novom. Francija je že precej, sem tudi naročen na študijo v parlamentu, kjer imamo eno primerjalno analizo. So države, ki se temu idealu precej približujejo, tudi je ta komercialni del bistveno manjši, ampak je ta javno financiran del kampanje večji. S tem bi dosegli tri cilje. Prvič, višjo stopnjo enakopravnosti med kandidati, nek ugleden profesor, recimo pa srednješolski, ima dober program, ima ugled v svojem okolju, vendar nima denarja, nima pravzaprav nobene možnosti, da bi imel to komercialno kampanjo.
torej dosegli bi enakopravnost med kandidati, drugič, zmanjšali bi lahko stroške, stranke dobivale ogromne dotacije strani proračuna, ki jih namenjajo potem kampanji, vemo se, te stranke malo zadolžene do plafona, rečemo, in tudi prispevek k manjšemu onesnaževanju okolja. Odpadli bi vse te letake, množice, papirja, nalepki, ki se danes odstrnjujo, se težko odstrnjujejo, znažijo prostora, tonaža papirja. S tem bi dosegli torej tri cilje. Ključno pa je enakopravnost kandidatov. Načelo je to, kdor pride, če rečemo po športu, v kvalifikacije, ne more biti v taki poziciji. Žal pa se tudi pravila in uvedba, ki je že rekla gospa Sabina, prilagajajo trenutnim razmeram. Imeli smo dva nova protagonista, ki nista bila politična stranke s tradicijo in jim je bilo treba pač zagotoviti promocijo v javnem mediju. Tako se je prilagajalo s pravilniki in tako je tudi se obšlo pravzaprav pravila, da je poleg teh normativov, ki so v pravilniku, izvajala še sporedna promocija preko raznih predstavitev, ki pa mislim, ne bi smel biti. Toliko zdaj, jaz sem še malo podavljam, pa bi prostor tudi še za kakšno vprašanje vaše strani. Vlasti že večer TV, zdaj ste že parkrat komentirali, ampak še enkrat, kako ste vi videli to, da je nekdo, ki je enako neparlamentarna stranka, ki se odločil tik pred volitvami in bil na koncu zastopan, v večini soočen, če lahko eno krajšo izjavo za našo informativno. Se pravi, govorimo o gospodu Jankoviču, pa gospodu tako, Virantu. Gospod Virant in gospod Janković ste imela ogromno prednost v kampanji. Mislim, da inšpektorici za medije to ne bo težko ugotoviti, da bo dobila od vas relevante podatke v minutaži. Samo primerjava, gospa Ljudmila Novak se smatra, ima status parlamentarne stranke, gospod Virant in gospod Janković neparlamentarne. In zdaj, če samo to razmerje pogledamo med enim in drugim, razmerje bi moralo biti 3:1 v korist, recimo, Nove Slovenije, ne? Dejansko je bilo pa morda 10:1 v korist tem dvem novim strankam, ki so se pojavile. To je bila pa praksa. Tudi varuhinja pravic gledalcev bo imela kar nekaj posla, očitno pa čakajo, da bo pobuda prišla z naše strani, kajti sami, kot vem, do zdaj niso še nič odreagirali. Bomo jim pa pač pisno predlog dal, da reagirajo in ustrezno ukrepajo. Kakšen pa je ukrep, da sem pogledal tudi kazenske določbe zakona o referendumski volilni kampanji. To so simbolične kazni. Tudi lahko preberem, odgovorna oseba ima 150 evrov kazni, zavod ima nekaj višjo kazen za to, merno bojo obšli in dvojno tudi plačali, če se bo dokazalo, da so ne bila res izvedena diskriminacija. No, recimo, namreč nas skrbi še nekaj drugega, ne? Da je preprosto medijska profesija, pustite izrazu, nesposobna manipulirati med 20 različnimi ponudniki na trgu. Ne? In da mnogo bolje obvladuje neke show metode predstavljanja in prezentacije, torej bistveno lažje se znajde in videti bilo, da je dobesedno vzcvetela ta medijska dejavnost, ko so se pojavili, ko se je dalo oblikovati priključne akterje. Nevarnost vidimo v tem, ker si mediji jemljajo pravico pravzaprav prevajanja nekih ključnih sporočil, ki bi jih mogle prenašati na politični trg politične stranke, prevajajo ta sporočila v preprosta sporočila, verjetno z prepričanjem, da je povprečna državljanka in državljan opravilno manj sposobna. Ne, skratka, te poenostavitve se nam zdijo dolgoročno izjemno škodljive. No, če smo še to vprašali, stranka enakih možnosti je vložila na OVSE pritožbo zoper RTV. Ste vi kaj v kontaktu z njimi, ste si pogledali to? Verjetno bi to tudi za vas prišlo v poštev, ne? Ja, tudi bomo, jaz sem samo površno
pregledal, neka vloga sem dobil na elektronsko pošto, z njimi bomo v kontaktu in bomo preučili, je treba pa aktivirati tudi pravnike, zato se danes nisem upal to bolj natančno komentirati. Ta pritožba bo šla, tudi mi bomo razmislili, da bi dali tudi na to inštitucijo pritožbe, oziroma vse, kar bomo še naprej delovali. Še kolega Žige, ali šel tu ravno na to? Ja, v bistvu, sem nečkan vzel zikat. Ja, v bistvu, pri tej kampanji bi se res obrnil na ovse, ne dobro naštudira, pač to, kako je izgledala kampanja, zapravo, katere stranke so se poudarjale in katere stranke so bile izvoljene, ne? Res. Samo to. Hvala. No, jaz bi še to vprašal, glede na to, da vas je zdaj toliko veliko manjših strank, ki ste ostale zunaj parlamenta, o novi medijski oziroma volilni zakonodaji oziroma zakonodaji kampanji se bo odločal v parlamentu. Kako glede vi podpore pričakujete od vaših strankarskih kolegov iz drugih strank, ki so izvoljeni, da vam bodo ta zakon izglasovali oziroma da bo sploh prišel v proceduro? Ja, jaz sem bil na funkciji koordinatorja neparlamentarnih strank že v prejšnjih letih. Bil sem poslanc, sem lahko lažje to uveljavljal, bil sem tudi vključen v delovno skupino gospe Irme Krebs, Polinič Krebs. In sem te svoje predloge lahko že posredoval. Jaz upam, da mi bo ta status oziroma predstavnika naše koordinacije omogočil tudi naprej, če se bo pripravljalo, to se pravi, da bi imeli predstavnika v tej delovni, vsaj v delovni skupini. Nekako je kazalo, da bo šel sprememba v pozitivno smer, vendar so velike stranke zadevo pravzaprav ustavile in ni prišlo do nobenih sprememb. Tudi nov zakon RTV je predvideval večji obseg časa za neparlamentarne stranke, zdaj ne ene tretjine na dve tretjine v razmerju do parlamentarnih. Žal pa se ni nič zgodilo in smo v neki procesalni situaciji, kot je že rečeno, pravila pišejo zmagovalci in jih bojo tudi naprej. In z nekim javnim pritiskom, tudi s tem, da bomo vedeli in spremljali našo dejavnost, bomo morda uspeli. Kot vemo pa parlamentarnim strankam, največjim, ki pa imajo večino v parlamentu, pa ta sistem ustreza. Za gospod Žvider še eno vprašanje. Vi niste mogli sodelovati v teh debatah zaradi neke preproste napake? O, to ni bila preprosta napaka, to je bila huda napaka, ne? Je bila sicer birokratska, no, zdaj, ravno tam na ta način sem mislil preprosto, da pač se je nekaj prečrtal, napisal nova zadeva, pa tisti pol velar. Kako komentirate to? Ja, naredili smo napako, tukaj ni kaj dost razpravljati o tem. Mi smo tudi razmišljali, da bi se potem pritožili še na ustavno sodišče, vendar smo po pogovoru s pravnikom ugotovili, da bi pravzaprav samo zasedali čas in prostor na ustavnem sodišču, ker je stvar bolj kot ne prezupa zmagali. Pa menite, da bi dosegali boljši rezultat, če bi bili zastopljeni? Sigurno. Še eno vprašanje? Predvsem pri tem budžetu, ki smo ga mi imeli, bi bil to nek prostor, ki bi nam pripadal. Če sem vprašal, če to prav vas, recimo, pojavilo se DSD pa SMC, oni imajo precej podobna izhodišča, no, zdaj nisem natančno študiral vaših programov, ampak je kakaj možnost, da bi se mogoče še s kako drugo stranko, naprimer Zares, pa temi ostalimi strankami, ki imajo podobne neke izhodišča v prihodnosti združili? Ja, zelo zanimivo je spremljati zadnji teden, ne, bokve, kje so se rodile te govorice, ne, kako se bomo združevali. Še enkrat poudarjam, Gibanje in stranka Trst samo sebe reflektirata kot presežno stranko in gibanje. Torej, naša platforma je gibanje. In to, kar je stranka, je pravzaprav samo artikulacija gibanja znotraj političnega prostora. Naš prostor je organiziran tako, da če niste igralec v tej formi, seveda ne morete nastopati na političnem parketu. Tako da naša logika je
moram reči, glede na ostale politične stranke, izrazito drugačne, lahko bi rekla celo avantgardne. In tisto, kar je, je naš program, ki je seveda presežen program, ni klasičen političen program neke stranke. In znotraj tega programa smo se mi vedno pripravljeni povezovati v okviru nekih konkretnih akcij in pobud. No, o kakšnem zlivanju in združevanju pa seveda ne razmišljamo. Bi se morda samo za naslednje volitve povezali s kom, ne za družili, ampak povezali. Ja, dajmo počakati, da pridejo volitve, ko pridejo. Hvala. Jaz bi sam tukaj le dodal, ne. Rejte, temeljni problem v Sloveniji je to, ne, da bi mora biti v ustavi zapisano ne to, kar zdaj piše, da smo pred zakonom vsi enaki, ampak da bi za vse veljal enak zakon. To bi bilo bistveni poudarek pri spremembi tudi razumevanja tega, da za iste stvari, to se pravi, za isto stvar je enak zakon za vse. Tako pa trije poslanci lahko dajo podporo celotni kompletni listi, če gre en kandidira 1000 podpisov, če gre zunajparlamentarna stranka 50 podpisov, Če gre na mešano strukturo, je 100 podpisov, skratka, mi imamo od 8000 podpisov do 3 podpisov za isto stvar. To se pravi, da je popolnoma neenakopravnost v isti državi, kjer bi moral biti veljak enak zakon, vse se gre vendar za enake, iste državno-zborske volitve in za iste državno-zborske volitve veljajo kopica in stotine predpisov, ki že v elementu diskvalificirajo množico ljudi do enakopravnega dostopa do izvolitve, ne iti na volitve. Hvala. No, na to bi še sam še kratek komentar. Ta načelo tudi v pravu je sorazmernost ali nesorazmernost. Ne? In to bi morali tudi ustavni sodniki in pravniki, ki pripravljajo zakonodajo, upoštevati. Od 3 podpisov poslancev, še v torbi ga imam, kar nekaj strank je prosilo, in so tudi mi nakazovali, da bom dobil kakšno protiuslugo, če jim dam ta podpis, da vam še zmeri tukaj, ga nisem dal nekomor. Od 3 poslancev, ki jim treba posebej nič uveravljati na občini, pa da 8000 uverjenih podpisov, če je to sorazmerje, oziroma niti približno, ne, eklatantno ne sorazmerje, pa se bi naše viste želeli. Ja, jaz mislim takole, ne, da je problem, pravzaprav izhaja iz ene situacije, ki se nam je začela dogajati v prejšnjih volitvah. Nam se je zgodilo, da imamo v proporcionalnem sistemu in ob parlamentarnih volitvah v resnici volimo kar mandatarja. In to je precej neugodna, predvsem je pa protiustavna zadeva. In vse stranke, ki se niso mogle kazati, ne, zato je bilo seveda poenotenje na 3, niso mogle kazati za osebo, ki bi jo lahko mediji prikazali volilkam in volilcem kot bodočega mandatarja ali bog me da je mandatarka, ne, to se pa sploh ni niti pokazalo, da bi bilo možno, niso imele nikakršnih možnosti v teh volitvah. To se nam zdi en problem, ki je res velik v Sloveniji. Ne. Kaj se nam je pravzaprav skozi evolucijo od volitev do volitev zgodilo? Torej, ta procedura, ki jo predvideva ustava, je tukaj preskočena. To podarek v kampanji na mandatarje je bilo zelo zanimiv. Ne? Volitve so volitve poslancev. Ali volimo poslance, ali volimo ljudi iz imenika. Torej, imamo mandatarje in potem ljudi, ki niti ne poznajo dosta te kandidati. In jih obkrožijo, ker volijo mandatarja. Pa še to pogledajte. Prva dva, ki se je preglasila, da bo ta mandatarja, Blaž Kavčič, stranka Malih zelenih, popolnoma odrinjen in nobeni predstavitvi kot mandatar ni bil. Gojko Stanič je celo knjigo izdal pred volitvam, nikjer ga niso povabili, na nobeno soočenje, na nobeno vdajo, napisal je zelo tehno knjigo, programsko. Ja, imam dve knjige njegove, pregledal sem jo že, zelo zanimiva stvar ima, zaradi, ki bi bila pošel v primeru Mercatorja, danes potekajo demonstracije. Torej, čist programsko knjigo, nikjer ga niso povabili, ne? Nikamor, embargo imajo on že nekaj let. Vojko Stanič ne pride v javno radio televizijo. Ne? Potem pa 2 mandatarja, 3 so se tam pojavljali, ostali, ki so se tudi preglasili za bodoče mandatarje, pa odrezani od medijev. Tako dirigiranih volitev,
Pa ni, očitno je ta dirigiranost, bom kar odkrito povedal, jaz se sam čudim, da ima bivši partijski šef še vedno tak grozljiv, grozljiv v tem smislu, tako močen vpliv na medije in tako vplivno mrežo. To mi je pa neverjetno po 20 letih demokracije, da imajo ljudje iz ozadja, uporabljal besede spoštovanega ministra Dejana Židana, tisti strici iz ozadja ne grejo na volitve in da je potem, ko so izvoljeni, vplivajo. Jaz bi dodal samo to, ne, da sporedno zapadanje pravičnosti pri volitvah narašča zadolževanje države in bankrotiranje države Slovenije. Sporedno zapadanjem tega. Sporedno, koliko se demokracija omejuje, večja je inflacija, večja je kriza v državi. To je vse skupaj. To se paradi ne bi šel na teme. Morda še kakšno vprašanje, kar je še. Jaz bi imel še vprašanje. Jaz sem vprašal. Da ste mogoče nekoliko nejasno povedali, zdaj vi menite, da je vključeno to pravilo, da imajo neparlamentarne stranke eno tretjino skupno odmerjenega časa? Ja, to... Naj se to šele ugotovi. To, rekel po presoji, kar sem sam ugotavljal, je bilo kršeno, ravno zato, ko so bile skupne vdaje in tu se ni razmejilo. Morda je šlo ponekod celo v korist neparlamentarnih strank, kar je vsebinsko dobro, ne formalno se tu striktno tega ni držali. Potem paradoks, ne? Lista Drsa je bila zavrnjena zaradi nekih popravkov na glasovnici, to se pravi, kako smo natančni, kako smo formalistični, ko pa gre za kampanjo, ki pa je izhodišče demokracije, tu se pa dela po domače, odločajo uredniki, koga bojo povabili, koga ne bojo povabili, tu se pa prosto potem odloča. To, kaj je najbolj ključno, enakopravnost v kampanji, se lepo krši, ko pa nekdo popravlja nek obrazec, moramo biti, demokracija so postopki pravilno, papež, ko se držimo, celo do banalnosti formaliziramo zadeve. V kampanji pa lahko kršimo. In pa ključno, kar sem mogoče, kar še ni bilo poudaril, usporedna kampanja, poleg teh soočenj, ki so normirani, so bile še predstavitve posameznih tako zvanih mandatarjev bodočih, ki pa ne bi se smeli izvajati. Te kandidati bi lahko le, če bi imeli državniško ali javno funkcijo. Potem bi lahko, ne bi imeli tem sporedne predstavitve, ki so se še mimo tega dogajali, ki se je pravzaprav težišče bilo ravno na teh sporednih predstavitvah kandidatov. Prej vi menite, da bi se mogli točno v teh ene tretjine držati. Sveda se če zakon, če smo drugi tako natančni, jaz pravim, da je treba to spremeniti, ampak če veljavljiv zakon je treba spoštovati. Pa še jaz bi poudaril eno stvar. In sicer prej je bilo omenjeno v strani gospe Sabine, da se je pri volilni kampanji izpostavilo bolj to, kdo je mandatar in kdo ni mandatar, ne pa to, katera stranka je. To vodi direktno v večinski volilni sistem. So spravi, na koncu, recimo, naprimer, v končni fazi bomo imeli potem v parlamentu samo dve ali maksimum tri stranke, ki nas boste zastopali tam noter in po dolgem in počes dajali hrbtenico nam slovencem. Argument realne RTV, da morajo pripraviti zanimive oddaje za gledalce, ki radi gledajo favorite, bi pa tako rekel, ja, RTV, javna televizija, trudite se, da naredite zanimive oddaje, da so tudi marketinško, PR-ovsko, ocenjene kot pozitivne, vendar izključno v okviru zakonskih okvirov. In funkcijo, ki ima RTV, informirati javnost o vseh kandidatih, ne samo o favoritih. Protežiranje favoritov, favoriziranje nekaterih favoritov, ki morda tudi se kaže, niso bili. To pomeni pa, da imamo danes dirigirano volilno kampanjo, ne pa tisto, kar smo se pred 20 leti zavzemali,
moment pluralizem in demokracija. Ja, predvsem imamo mi parlamentarno demokracijo. Mi imamo dobene mandatarske demokracije, mi imamo dobene predsedniške demokracije. In zdaj se pa vedno več udarja mandatarska vloga kot pa vloga vsebin, ki pravzaprav kandidati ali pa parlamentarci morajo izvrševati v okviru svojega mandata. Če še keč, ne, smo bili kar malo dolgoj. Ja, lahko bi še poudaril učink. Ne? Jaz sem gledal situacijo izhoda volitev, na primer področje, kjer je recimo zaobseženo Fužine, rečemo na Fužinama, ne? Sicer je to malo slabo izraženo, ampak to se pač tako govori. To področje je dobilo 51% za stranko volilne liste Jankoviča. To se pravi, nekaj tukaj nam že govori, kaj pravzaprav je tu delovalo na konc koncu za take rezultate. Sploh sam sem poskušal dobiti, kadar sem iskal te podpore, namreč za to novo stranko smo ustanovili, smo rabili teh 50% oziroma 50 ljudi podpore. Ko sem stal tam nekje na tromu, stal jo iskal, namreč v svoje osebnosti nimam navade ljudi prositi, ampak tukaj je pač bilo do te situacije, da je to potrebno. Še posebej se zahvaljujem v tej priliki nekemu gospodu, meni se ti da imel krepko, čez 80, vprašal je, ja, kdo pa ste? Ko sem povedal, da predstavljam od starih 90% Slovencev, ki smo že 20 let vlečeni nekak za nos in ves čas izpadamo iz igre in z nami delajo, kar hočejo, je povedal, o, to pa bom podprl in je šel z mano noter in je podpisal. Osebno to priliko koristim, da se mu zahvalim, pa tudi še nekaterim drugim, ki so tu pomagali, da smo pač prišli sploh v to, ta izbor 21-ih strank, ki smo bili v bistvu zaopopadeni na volilnih listih. Žal je na koncu vidno, da so tu izpadle samo 7 strank in to tiste 7 strank, ki so bile pretežno promovirane čez medije. Jaz osebno sem se veliko potrudil, naprimer, ko sem dobil letake za našo stranko slovenskega naroda, ki je imela gor izjemen program, če bi kdor ga je čitil, dobro ve, da smo zastopali dobre interese Slovencev. Osebno sam iznosil od nabiralnika do nabiralnika, to se pravi nekje 1600 plik. Na našem področju bi to bilo potrebno 16.000 volivcev, no to se pravi nekje nabiralnikov mogoče na 4 ljudi, nekje 5, 6, 7 tisoč, to se pravi toliko letako bi mogel osebno raznositi od nabiralnika do nabiralnika, da bi prišel samo v svojem rejonu, v svojem delu, kjer sem bil pač kandidiral, do nekega minimalnega izraza, toliko pač poudarka na to, kakšno moč imajo mediji, če nekoga prikažejo, pa ne glede na vsebino, ki jo v bistvu predstavlja, konc koncu se bo pa to malo videlo, koliko tega je dejansko in koliko bomo od tega na koncu razočarani. Hvala lepa. Dobro, smo že malo dolgi, ampak če še kdo, kaj, našmo pa hvala za udeležbo vsem, pa bomo osrečeni, da bomo še malo spremljali, ker bomo pač to akcijo nepopravnosti nadaljevali.